zadnji trening je za vami, celinski pokal se začne v petek, kako ste zadovoljni s treningi zadnjimi, s kakšnimi pričakovanji grete na celinski pokal? Občutek je dober, predvsem zaradi dobre igre v Osjagu, pa zelo težka tekma je bila, ki smo jo obrnili v svojo korist, tako da so imeli fantje zasluženo dva dni počitka. Včeraj smo imeli prvi trening, tako da smo naredili dobro stvar v fitnessu, že se dobro pripravili, imamo bolj drsalen trening, tako da zdaj pa v bistvu samo dvigujemo nivo igre z detajli, ki smo jih pripravili za tekmo proti Rednu. So vsi fanti pripravljeni, so težave? S nobenih težav nimamo, v bistvu psihološka priprava poteka dost dobro, tako da bomo pripravljeni na prvo tekmo. Nasploh za tebe, kaj to pomeni, ta trenutna vloga? Izziv. Se pravi, je na nek način turnir v bistvu zate je še to bolj pomemben kot za mogoče že, kamce? Že po naravi, ne. Že po naravi pač sem, imam zmagovalno miselnost, kot da vsaka tekma, ki jo zgubimo, sem jezen. Če pa zmagaš turnir, pa to bolj vesel. Kako ste se na sprotnike pripravili? Na nasprotnike smo zelo dobro se pripravili. Ritem poznamo že iz lige. Tako da nekih skrivalenc ni, odločile bojo zelo mehne malenkosti, pa dnevna forma, to se pravi psihološka priprava. Za Ferencvaroš imamo pa globoko analizo narejeno, sam v tem kasneje, ker nas čaka prvo ena tekma, na to pa pol Ferencvaroš. Ne, mi smo temperali nekako formo, da bomo zdaj v trenutnem stanju, ko smo v optimalni formi za ta turnir, da ga probamo zmagati in si zagotoviti napredovanje. Če pa pol ostaneš v formi naprej, je pa to toliko boljše. Se pravi, to ne jemliš tudi kot izpit za te? Izpit za? Za te. Ne, se pravim, da to je challenge čisti. Kar se tiče vodenja tekem, pa to sem dosti samozavesten, ekipa mi pač sledi, tako da nimam problema. Ampak nisem pa obremenjen z nekim, ali da bom trener, da ne bom trener, samo tekma pa potekma. Odgovorni bojo pa pač sodili po svoje. Tako da nisem jaz obremenjen z nekim rezultatom, da bi zdaj pa moramo zmagati, pa nek pritisk dajo dodaten na ekipo. Ekipa mora samo dobro hokej igrati, če bojo dobro hokej igrati, bojo pa tudi zmagati. Ampak tudi vaš predsednik je recimo govoril, da celinski pokal bo letos nekaj dodatek, nekaj, kar je še ena dodatna želja ali pa dodatna, kako ne rečem. Seveda, se pravim, ta prvi krog, to, ki zdaj igramo, pač so nasprotniki Ritem, ki igramo tudi z njimi v ligi, med boljšimi Ferencvaroš, če pa to premagaš, se pa polno sprog gre se pa na turnir v Vojens, Slovenija ima tam zelo lepe spomine, tako da bi bilo zelo fajn, da bi se pripravili, mislim, da korak po korak seveda, da bi to zmagali, pa da se zelo dobro pripravimo za naslednji krog, če bi to ratali, če bi to šlo po planu, pa da v bistvu pokažemo, da lahko tudi na višjem nivoju igramo dobro hokej. Bo zate torej neuspeh, če ne zmagate tega turnirja? Žalost v ekipi. Vsak poraz boli. To je, ali igraš balinček na dvorišču, ali pa igraš kontinentalen pokal. Pač jaz to tako gledam, da vsaka stvar, ki jo greš, pač sploh športna, tekmovati, jo mora zmagati, ali pa proba zmagati zdaj. Če je nasprotnik boljši, seveda, sežeš v roko, priznaš, ampak mislim, da ekipa bo dala res maks ali pa več temu, da v bistvu te detaljne stvari obrnemo v našo prid, pa da pridemo kot zmagovalci ven.